nova Delona Mesta, znotraj Evropske unije. Hvala. Hvala lepa. Sedaj pa gospa Kleva. Prepričana sem, da večina med nami koristi spletne stvoritve praktično vsak dan. In vendarle so potencijali evropskega digitalnega trga še precej neizkoriščeni, kar se najbolj škodi našim podjetnikom. Zavzemam se za to, da se čim prej in čim bolj učinkovito odpravi ozka grla, ki ovirajo napredek na področju digitalnega poslovanja, avtorskih pravic, inovacij in ustvarjalnosti. Ob vsem tem pa ne smemo pozabiti na pravice potrošnic in potrošnikov, ki morajo biti jasno določene enake za celotno Evropsko unijo, za vse države članice. In ne nazadnje, trenutna zakonodaja potrebuje poenostavitve in izboljšave za to, da bo možno okrepiti delovanje enotnega trga in spodbuditi inovacije, ki so v tem trenutku, ko se Evropa resnično izkopava iz krize, ključnega pomena. Hvala. Hvala lepa. Sedaj pa gospa McClarkin. Kolegice in kolegi, digitalni enotni trg postaja velik del enotnega trga.